Европа малшинска. Да па не било треба подарок. А видите, то са па полицаи. То са па полицаи. То са па петелини. Чист брез свезе унгата старга подаро. Чист брез свезе. Але. Alle Personen, die auf der Straße sind, müssen diesen Ort verlassen. Ich sag mal, wir schon hin, hier. Nach Auflösung der Versammlung heute um 12.53 Uhr haben Sie die Pflicht, sich vom Versammlungsort zu entfernen. Gehen Sie bitte jetzt Richtung Brandenburger Tor, danach links weg und verlassen den Versammlungsort. Sollten Sie weiterhin hier bleiben, begehen Sie eine Ordnungswidrigkeit nach dem Versammlungsgesetz. Ste videli to? Ste videli to? Se mi so reči, da starga, pa ljubomečko starejši od mene, ne velik. Kako so ga porinili, čist brez sveze. Tako da je treba kar malo paziti. 10.28. Evo, policaji snemajo, upam, da je posnel. Je to, med policaji so tudi prepotentneži, ki so prav veseli, da imajo nekaj tacgale, pa da lahko koga na gobec, pa tako naprej. To sem prepričan. To je tako, ko v vojni nekateri uživajo v vlogi, ki je vojna, pa ima je močnejši. Ja, zdaj policaju pa že cel kup, tako da zdaj pa resne zadeve ratujejo. Škoda, da mi je zmanjkalo baterije. Da ne morem to vživo snemati. Ampak mogoče še boljš na GoPro-ju boljša slika. Vse je. Tukaj sem enega majstra srečal iz Slovenije, je sicer govoril srbo-hrvaščini, uživo vdaja. Evo, tamle se spet nekaj dogaja. Mislim, če mene vprašate za mnenje, ne, tole je čist brez sveze. In policaji se trapasto obnašajo in demonstranti. Mislim, lej, tam če en upije, ne, upije, če ga te pustil premjer, bo mir. Veš, tako le provocira čist brez sveze. Zdaj ne vem, kako bi jaz odreagiral, če me takole policaji odpelal, a bi se pustil. Pametno bile, da bi se pustil, ampak verjetem bi že podzavestno jaz to težko čist nameršil. Namreč, že z velikih lokalov so me ven vrgali, pa moram reči, da z nobenega še nisem šel. Prostovoljno, ven, na lepo. Tako pa tudi tukaj najbrž ne. Še da gremo, kaj le malo bližji, tamle se nekaj dogaja. Čeprav vidim, da je kar nevarno, to bi hitro po pički dubil. To nič ne gledajo, ko se nekaj začne, kao mi delamo red in če jaz
tam stojim in mi je čisto seglih, če me kdo na gas prebrne, pa da me malo pohodijo s tem čevli, pa tako naprej, kar ne more biti lušno, pogledajte tole. Pa bo ta s križem, ne vem. Evo. Da, tole punčko pa ni bilo treba. Evo, policaj me je odrenil, zato ga ne bi snimil. Mislim, so pa res budale. Prej sem še bolj mislil, so tega protestirajo budale, pa vidim, da so tudi policaji. A da vidimo to punco mlado, da vidite. Alle Personen, die sich hier noch aufhalten, begehen eine Ordnungswidrigkeit, weil sie den ehemaligen Versammlungsort Evo, nicht da verlassen sollen. Malo, malo konzol. Mi mlada sam verlassen Sie jetzt her. Den Platz in alle Richtungen. Mora wird kar zajebano. Das ist brutal. Meine Augen. Pretiravajo, pretiravajo. Evo, mene čudno gledal. Der tut doch weh. Evo, gledajte. Ne vem, zakaj to šipko punčko je treba tako držat. Das tut doch weh. Das Mädchen tut doch weh. Ne zanima, če bo tale posnetek šel res na policaj. Lej babo zajebano. Lej babo zajebano. Tale policajka mislim. Lej je prišla, da se še bili živla. Majko jim jebem cigansko. Ljudje so nezadovoljni, ker so policaji tako brutalni, pa so res. Junge Mädchen, wofür